Dobar večer. Z gradnjo spodnjesavskih elektrarn je Posavje dobilo poplavno varnost, ki pa bo v celoti zagotovljena šele z izgradnjo Mokriške elektrarne. Društvo za preučevanje rib je doseglo razveljavitev že izdanega okoljskega soglasja za to elektrarno in postopek ponovnega odločanja je zastal. Kot je včeraj na obisku v Infri dejal minister Simon Zajc, država ne predvideva nobenih posebnih ukrepov za pospešitev odločitve glede Mokric. Ribiška zveza Slovenije gradnji zadnje elektrarne v verigi ne nasprotuje. Društvo za preučevanje rib z neke člani pa se lahko v neskončnost pritožuje, ker si je pridobilo status društva v javnem interesu. Postopek pridobivanja okoljevarstvenega soglasja ponovno teče od spomladi. Ne bi si pa zdajle upal napovedati točne časovnice glede okoljevarstvenega soglasja in samega zaključenega postopka bomo videli tekom prihodnega leta. Nasipi v Malencah in Krški vasi, ki si jih je minister ogledal, bodo v polni meri zagotavljali varnost šele s poglobljeno savsko strugo ob gradnji Mokric. Višine nasipov, zidov v Krški vasi so bili zgrajeni na koto, ki jo predvideva gradnja Mokric. Sicer bi morali zgraditi vse te uredice za približno 1,40 m više. V društvu za preučevanje rib zagovarjajo stališče, da za protipoplavno varnost ni potrebna elektrarna. Če Mokric nikoli ne bo, torej elektrarne, seveda je potrebno vseeno zagotoviti poplavno varnost, zdaj pa ne samo velikih Malenc pa Krške vasi, ampak tudi Mihalovca, Loč in teh krajev južno ali pa niže ob toku reke Save in seveda bo potrebno razmišljati tudi morda o drugačni varianti. Brez Mokriške elektrarne v tehničnem smislu ne bo dosežen efekt delovanja verige in ne bo dosežen njen optimalni izkoristek za pridobivanje energije. V takem primeru se lahko da prednost državnemu interesu nad interesom tako imenovane javnosti. To je tudi možen scenarij. Mislim, da bo v parih mesecih bo jasno, po kateri poti se bo šlo. Državni prostorski načrt za elektrarno Mokrice je bil sprejet leta 2014. Do zdaj je bilo zgrajenih 50 km akumulacije. V Infri pa se sprašujejo, zakaj bi bilo za okolje ravno zadnjih 7 km tako pogubnih, da ni okoljevarstvenega soglasja. Slabi dve leti in pol minevata od uničujočega požara na območju nekdanje opekarne v Zalogu, kjer je zagorelo v obratu za zbiranje in predelavo odpadkov v ekosistemi. Še danes pa se tam kopičijo kupi oziroma vreče odpadkov, ki naj bi jih po pogodbi odpeljali delavci Krškega Kostaka ter podizvajalci iz podjetij Surovina in Saubermacher Slovenija. Preverili smo, ali se držijo rokov odvoza. Celotno javno naročilo brez davka, na katerem je uspel Kostak, je vrednoteno na približno 1,4 milijona. V občini so težko dočakali začetek odvoza odpadkov, a opažajo, da ta poteka prepočasi, pravi župan Dušan Krštinc. Mi smo oziroma bomo tudi na Inšpektorat Republike Slovenije za okolje naslovili pismo, s katerih bomo pozvali, da pospešijo odvoz odpadkov iz področje nekdanje opekarne Zalog in pa da nam posredujejo točne informacije, dokdaj se planira odpeljati vse odpadke iz tega področja. Tudi v civilni iniciativi Zalog Loke menijo, da gre pri odvozu 7500 tonov žganin in bal za zavlačevanje. Kadar skleneš pogodbe za kompleksen posel in tudi, če je tukaj zunanji izvajalec, ki ga je treba v drugi državi, prej ne dobiš posla, ker taka je bila tudi predispozicija. Ko bodo vse pogodbe sklenjene, se začne intenzivno odvažanje. Žal pa tega intenzivnega odvažanja ni. Ker Kostak pri poslu sodeluje s podizvajalci tudi s sežigalnicami iz tujine, potrebuje izvozno dovoljenje, pojasnujejo v podjetju. Pričakovali smo, da bodo izvozna dovoljenja pridobljena v začetku meseca avgusta. Dejansko so bila pridobljena šele v začetku meseca oktobra oziroma konec meseca septembra. To se pravi, se pojavljajo neke okoliščine, na katere ne moremo vplivati. Izvozna dovoljenja imajo namreč prek državni organi, predvsem je tukaj pri avstrijskem državnem organu se nekaj zapletlo. Dvomesečni zamik je pomenil tudi zamudo pri izvedbi celotne sanacije, dodaja. Iz meseca oktobra do konca leta, kar je tudi pogodbeno določeno. To se pravi, Kostak mora te odpadke odpeljati do konca leta 2019 in jih tudi bo.
Po pogodbi naj bi odpeljali do 7500 ton nenevarnih odpadkov. Do včeraj, tako Gabrič, so jih odstranili že 6500. A ker so ugotovili, da je količin več, naj bi jih dodatnih 1000 ton odpeljali do konca prihodnjega petka. Najverjetneje pa jih bo nekaj ostalo in bodo predmet dodatnega javnega naročila. S torkovim podpisom pogodbe z izvajalcem del za nadaljevanje obnove državne ceste Gaber-Uršna sela Novo mesto na odseku med križiščem Šukletovo do odcepa za regrške Košenice se začenja druga faza naložbe na Šmihevski cesti. Gre za nadaljne urejanje prometne infrastrukture na južni vpadnici v Novo mesto, na kateri so en odsek že posodobili. Poleg obnove približno 700 metrov regionalne ceste skozi Šmihev bo izvajalec gradil pločnik in javno razsvetljavo. Predvsem na pločnik, svetilke namreč na delu, kjer živi imajo, čaka Minka Palčič. Jaz vam kar odkrit povedano, da smo čisto zadnji. Prišli na vrsto. Zadnji na vrsti prišli, tako da je katastrofa, res. Ne vem, zakaj so se nas izogibali tako toliko let. Ločnika ni, to je najhujše. Naj bo za starejše ljudi, naj bo za otroke, nasplošno res. Sogovornico razveselimo, da bodo v prihodnjih tednih vendarle zabrneli stroji. No, hvala Bogu, jaz pravim, tako da smo vsi pol zadovoljni. Potrpeti treba pa posoditi smo. Tudi drugi občani oziroma uporabniki ceste se veselijo obnove. Kaj najbolj mu teče? Ločnika ni. Zelo vinka ste tam naprej, ne? Ja, no, tu smo navajeni. Ne. Tukaj 70 let, nisem 60 let skoraj živim, ne. Tako da sem navajen. Ne. Pravilno je, ne. Gužva bo spet, treba te oboze iskati razno razne. Ampak je treba potrpeti, ne, zato da se nekaj izboljša. Ja, normalno, kaj pa. Šmihevska vpadnica, ki jo bodo obnavljali delavci Trgograda, je pomembna in prometno zelo obremenjena cestna povezava. Brez pločnikov in javne razsvetljave pa tudi nevarna. Ta cesta pelje vse od Črnomlja, kjer veliko zaposlenih prihaja že od zjutranjih ur v Novo mesto, no in zaradi tega tudi obremenitev. Žal se pa na tem delu tudi stika promet iz belokranjskega dela. Kar dodatno obremenjuje ulice v Šmihevskem delu. In zato sem vesel, da to, kar smo napovedovali že po zaključku prve faze prenove med Cerkvijo in Šukletovo, da se ta projekt nadaljuje. Cel projekt je vreden nekaj čez 1 milijon evrov, torej skupaj s projektno dokumentacijo in odkupi zemljišč. Vrednost pogodbe pa je dobrih 856 tisoč evrov. Od tega 692 tisočakov prispeva Državna direkcija za infrastrukturo, 163 tisoč mestna občina. Želja krajanov je, pravi David, da bi se občina takoj zatem lotila še posodobitve odseka med Šmihelsko cerkvijo in pokopališčem. S tem bi se ta vpadnica uredila in bistveno prispevala k varnosti celotnega prometa in varne poti učencev do osnovne šole. V Šmihelu bo tako v prihodnje odprtih še kar nekaj gradbišč. Nenazadnje naj bi tam zgradili tudi obvoznico. Delavci novomeške komunale se redno ukvarjajo z odmaševanjem črpalk v črpališčih odpadnih voda, zamašenimi cevovodi in povečanim številom glodavcev v kanalizaciji, sploh v mestnem okolju. K tem največ prispeva malomarnost občanov, ki se ne obremenjujejo s tem, kaj vse zmečejo v kanalizacijo. Zadnje čase je v kanalizaciji vse več odpadkov in hrane, pravi Simon Lukšič. Dejansko bi pričakovali, da glede na to, da smo ljudje čedalje bolj ekološki in znamo ravnati z odpadki, da se ta trend dejansko zmanjšuje, ampak se dejansko povečuje. Kot smo se prepričali, v kanalizaciji najdemo marsikaj. Tampone, plenice, razne tkanine, potem te higijenske palčke, tudi kondomi plavajo noter, vemo, da so nerazgradljivi. Hrane pa absolutno ogromno in to je tudi potem vzrok za glodavce. Podgane in ščurki v kanalizacijskem sistemu so dejstvo, sploh ker imajo na voljo dovolj hrane. Komunala mora zato... Skladno z zakonodajo in tudi občinskim odlokom, tukaj imamo zapisano, enkrat na leto izvajati postopke deratizacije. To pomeni, da v jaške nameščamo vabe za podgane. Biološke odpadke torej odlagajmo le v zato namenjene rjave zabojnike. Tudi kuhinska olja in ostanki maščob ne sodijo v kanalizacijo, saj se ohlajena prilepijo na steno cevi. Zbiramo jih v posodi in jih predamo prevzemniku.
prav posebno pazim, da so ostala zdravila od moža, pa sem nesla vse v lekarno nazaj. Hrane tudi ne? Hrane nikoli, zato imam kompost. Ja, tisto, kar spada. Kaj pa spada v kanalizacijo? Ja, tako je, voda, ono, tekoče stvari, nekaj drugega pa ne, ne. Mi, ko smo na kmetah, namečemo nič. Kam potem vse mečete? Ja, gre v nekrtajnare, pa tako ne. Hrano taka, če je slučajno tako tekoču, kaj je kakšen kizlijem. Od solate. Ker ljudje mečejo vse sorto not, ne? Od vatiranih palčk do vrobcev, vse. Ja, palčke, tudi gate, mendejno se. Tista odpadna voda, ko je, ne? Kolj normalno iz gospodinstva, ne? Zaradi odpadkov, predvsem tkanin, ki se znajdejo v kanalizaciji, se pogosto zamašijo ali kvarijo črpalke. Podobno se dogaja v kanalizacijskih ceveh, saj se zaradi odpadkov, ki tja ne sodijo, zamašijo, poudarjajo v komunali. Lahko, ko se meče notri kosti in ostanki časa drugega, zelo poškoduje sistem. Predvsem pa ima to negativen vpliv na čiščenje odpadnih voda, kar pomeni, da je proces veliko, veliko težji, dražji in na koncu je tudi učinek čiščenja veliko slabši. Lani so sicer, podarja Lukšič, odpeljali 150 ton fino predelanih odpadkov iz kanalizacije, kupi pa se iz leta v leto večajo. Dolenjske lekarne, nastale pred več kot 4 desetletji z združitvijo takratnih samostojnih dolenjskih in belokranjskih občinskih lekarn, danes premorajo široko razvejeno mrežo 10 lekarniških in 4 podružničnih enot. V zadnjih letih njihovi obnovi namenjajo znatna sredstva. O prihodu prvega dobrega moža so namenu uradno predali prenovljene prostore v Škocjanu. Lekarniško enoto v središču Škocjana so dolenjske lekarne odprle že pred 22 leti, letos pa so pristopili k njeni temeljiti prenovi. Saj so bili prostori že malce tesni v tisti arhitekturni zasnovi, kot so bili, tako da smo se odločili, da na novo zasnujemo prostore, da bodo ustrezali vsem predpisom, kakršna lekarna mora biti. Prenova lekarne, s katero so bistveno izboljšali delovne pogoje za zaposlene, je trajala dober mesec in pol, zanjo pa so namenili okrog 180 tisoč evrov. Ena izmed novosti je ločen svetovalni kotiček. Zdaj svetovalni prostor nekako je obvezen v vsaki lekarni, vendar je umestitev tega prostora včasih problematična, tako da ga vidite v različnih izvedbah. Tukaj nam ga je uspelo popolnoma ločiti z vrati, tako da je res zagotovljena popolna zasebnost. Sodobno opremljenimi prostori so zadovoljni tudi občani. Super, lepo, moderno, udobno, nekaj. Jaz sem večkrat udeležujem v lekarni, ki hodim malo po zdravilo, čas tudi kaj drugega. Moram reči, da sem kar presenečen, tisti kotiček, ki je tle dodatno zdaj narejen, mi malo preseneča, tako da je prijetno za noter. Tudi gospe so zelo prijazne. Posluh za potrebe in želja škocjanske lekarniške enote ima vse skozi tudi občina. Zagotovo bo podpirala vse takšne zadeve, seveda vse, da je to nek dober servis našim občankam in občanom, tako da ja, mi gremo z roko v roki naprej. Prav lokalnim skupnostim gre na eni strani zasluga za razvejeno mrežo lekarniških enot. Ravno temu se imamo za zahvali, da je dostopnost do zdravil pa farmacevskih storitev res dejansko vse pa so dostopna, tudi v takih malih krajih, kot je Škocjan tukaj. Dolenjske lekarne nameravajo prihodnje leto odpreti drugo enoto v Trebnjem, nato pa pristopiti še k prenovi Mirenske podružnične lekarne. Izumi, patenti, raziskave in inovacije so zagotovilo za razvoj družbe. Eden vidnejših osebnosti na tem področju je bil Jožef Resel. Ob 200-letnici njegovih prvih poskusov z ladijskim vijakom na Krki, ki bo prihodnje leto, so v šentjernejskem društvu Galus Bartolomej dali pobudo za razglasitev Reslovega leta 2020 na nacionalni ravni. Kot pravi pobudnik Stane Bregar, si prizadevajo za osvetlitev življenja in dela tega priznanega izumitelja, sicer gozdarskega inženirja, ki je med leti 1817 in 1820 živel v kartuziji Pleterja in je med drugim skartiral krakovski gozd. Poleg ladijskega vijaka je med drugim izumil straniščni sifon in kroglične ležaje. Reslovo leto sicer povezujejo z načrtovano postavitvijo železnega mostu v Mršeči vasi.
ki so ga na občinskem svetu v poletnih mesecih poimenovali na našo pobudo tudi Reslov most. Skratka, želimo s tem pripomoči, da se najdejo tudi iz vidika tega kulturne dediščine, da se najdejo finančni viri in da res v naše pričakovanje, da v Reslovem letu 2020, da ta Reslov most tudi stoji. Optimistično ali ne, izdelava idejne zasnove mostu je v sklepni fazi. Da denarja zanj še nimajo, je že na eni izmed prejšnjih sej potrdil župan Ratko Luzar. Mi do zdaj, kar smo poizkušali, nismo pravzaprav nobenega razpisa primernega iskali, našli za most in to bo najtežja naloga, pravzaprav naša. Ne. Železna različica mostu sicer? Ne bistveno cenejša, kot je betonska, ne pa povem, da je to trajnejša od betonske in ne toliko masivna. Bregar meni, da bi ga lahko zgradili kot mednarodni spomenik držav, v katerih je Resel deloval, Češke, Avstrije, Slovenije, Italije in Hrvaške. In da skupnimi močmi tudi v finančnem smislu, da lahko to realiziramo, ta Reslov projekt, ki je seveda velik zalogaj za občino Šentjerne in tukaj je priložnost, ki jo ponujamo z vsebino. Kot pravi, želijo v kulturnem centru pripraviti stalno razstavo o Jožefu Reslu, občina pa je na las Dolenjske in Bele krajine že prijavila projekt Pot ladijskega vijaka, za katerega pričakuje evropska sredstva. Poleg tega naj bi v Reslovem letu pripravili strokovno in donatorsko konferenco na nacionalni ravni. Zdaj pa v Semič, kjer so tamkajšnji občinski svetniki in občinski seji zadnji letos v prvem branju sprejeli predlog proračuna občine za prihodnje leto, težak dobre 4,7 milijona evrov, kar je dobrih 400 tisočakov manj, kot znaša rebalans letošnjega proračuna. Dobrih 64% predloga proračuna, ki so ga poslali v javno obravnavo, je namenjen tekočim obveznostim in transferjem. Preostanek pa naložbam pomembnim za krajane. In tukaj dajemo poseben poudarek ponovno nadaljevanju obnove vodovodne infrastrukture. Pa tudi preplastitvam cest. Pomembna investicija je obnova kuhinje v našem vrtcu Sonček v Semiču. Danes smo slišali, da je zelo velik vpis, da bo potrebno odpreti tudi 12. oddelek, česar do sedaj še nismo imeli. V javno obravnavo so poslali tudi strategijo razvoja gasilstva v občini, iz katere je razvidno, da nameravajo v prihodnjem petletnem obdobju znaten del sredstev nameniti za nabavo osebne gasilske opreme operativnih gasilcev. Osebna zaščita je najbolj pomembna, da operativni gasilec opravlja odgovorne naloge v gasilstvu in ta dokument predvideva nabavo te opreme. Planiramo opremiti vseh 9 gasilskih enot, se pravi vse operativne gasilce, ki jih imamo v gasilski zvezi Semič 154. Po krajši razpravi so svetniki sprejeli tudi odlok o organiziranju storitve pomoč na domu, ki je po novem letu ne bo več opravljal Center za socialno delo. Zato morajo poiskati novega izvajalca te storitve. Pomembno je to za naše občane, da sedaj bo ta pomoč lahko nudena tudi po popoldanskem času in pa med vikendi in prazniki, kar do sedaj seveda ni bilo, se pravi, je to en nov nivo pomoči in pa standarda tudi v tem smislu. Občani pa najbrž ne bodo veseli dviga komunalnega prispevka, ki sicer še ostaja med najnižjimi v Sloveniji. Smo pa tudi šli nasproti z oprostitvami, tako v celoti oproščamo gradnjo oziroma komunalni prispevek pri gradnji gasilskih domov in pa pri gradnji hlevov, se pravi gospodarskih objektov hlevov. Za gradnjo industrijskih objektov in skladišč, ki je bila doslej v semiški občini oproščena plačila komunalnega prispevka, pa so v navčerajšnji seji sprejetem odloku višino oprostitve znižali na 80%. Ta teden je bil v znamenju prostovoljcev, v četrtek je bil namreč mednarodni dan prostovoljstva. Velik poudarek se od ustanovitve dajejo tej dejavnosti tudi v novomeškem farmacevtu. Tako so že osmič podelili priznanje Krkin prostovoljec leta. Krkina prostovoljka leta je postala Tina Bokun, za katero je prostovoljstvo način življenja, saj je dejavna na številnih humanitarnih področjih. Pomeni mi predvsem to, da dobro delam, ne, in da je nekdo opazil to moje delo, ki
Sicer ni nekaj tako zelo fokusirano, ampak sem rada dobrodelna vsak dan oziroma mi veliko pomenijo te majhne pozornosti, ki jih lahko vsak dan naredi. Ne? Tako da mi zelo veliko pomeni, da to ljudje opazijo, sploh sodelovka, ki mi je predlagala. Krkin prostovoljec leta pa je Igor Šuštaršič, ki je od leta 2005 predan investicijskim projektom na novomeški osnovni šoli Dragotina Keteja, zadnje desetletje sodeluje tudi pri urejanju humanitarnega centra v Novem mestu. Najbolj se udostojujem tam, kjer lahko uporabim svoje znanje. To pomeni na projektih, ki zahtevajo posege na gradbenih delih objektov, na objektih oziroma delih objektov, kjer potrebujejo recimo hendikepirani otroci, predvsem pomoč, da pridejo v druga nadstropja, etažo više, premostijo stopnišča. Vsako leto se v sodelovanju z območno enoto Rdečega križa zahvalja tudi sodelavcem krvodajalcem. Povprečno dvakrat na leto daruje kri več kot 1500 krkašev. 91, kad sem dal do zdaj kri, ko je žena robila nojno kri leta 95, od takrat so dot otroc. Zdaj že od noj sem od takrat naprej otroc to tredno dajo kri. Sin in hčerka so dala že velikrat. Ona je robila dve, mislim, štiri vrečke krvi. Skrb za sočloveka je vtkana v Krkin vsakdanik. Številni krkaši so v dobrodelnosti in prostovoljstvu prepoznali svoje poslanstvo. Prostovoljstvo je v Krki že zelo dobro ukoreninjeno in prisotno od vsega začetka. S tem dokazujemo, da so nam poleg poslovnih rezultatov pomembni tudi vključenost v širše družbeno okolje in občutljivost za tiste, ki so v stiski in pa pomoči potrebni. Enkrat letno v Krki pripravijo tudi teden humanosti in prostovoljstva, ki se ga na vsaj eni od akcij redno udeleži več kot 1000 krkašev. V Zvezi čebelarjev Krško je več kot 100 članov, pridelovalcev medu in še več kot 100 mladih čebelarjev, otrok, ki se te veščine učijo v šolskih krožkih. Med iz njihovih čebelnjakov je od zdaj naprej na voljo v medomatu na Krški tržnici. Odprli so ga na Miklavževem sejmu v soboto. Čebelari so dlje časa sodelovali s Centrom za podjetništvo in turizem, da so se lahko predstavljali na lokalnem sejmu. Potem pa so sami predlagali, da bi postavili tudi medomat v Krškem na tržnici in to je prvi medomat na Dolenjskem in Posavju. Naložba je strani občine Krško, čebelari pa bodo skrbeli za ponudbo. Pravi med je pridelek, ni proizvod, zato je težko vnaprej napovedati količino. Naš interes je, da je medomat vedno poln, da je med na voljo za vse potrošnike. Če se bo zgodilo, da so nam zaloge pošle, pač mi meda druge ne bomo kupovali. Prodajamo izključno lastni med. V Posavju je več vrst medovitih rastlin in imajo pester nabor različnih vrst medu. Na našem področju trenutno se da predelati akacijev med, se da predelati cvetlični med, kostanjev med, v manjši meri hojev med in pa lipov med. Kostanjevega medu je dvoje vrst, iz ekološke in standardne pridelave pojasnjuje in dodaja, da medomat potrošniku zagotavlja kakovost po ugodni ceni. Cene v medomatu so, govorim za primerljivi med, izključno slovenskega porekla, v tem medomatu bistveno cenejše. Za konec pa še v Trebnje. Učenje je edina stalnica v življenju, vendar se način izobraževanja, glede na razvoj in potrebe gospodarstva, družbe in posameznika, ves čas spreminja. V Centru za izobraževanje in kulturo Trebnje to miselno živijo že polnih 60 leti. Prag Cika, v katerem izvajajo več kot 40 različnih izobraževalnih programov, tečajev in usposabljanj, je prestopil vsak četrti prebivalec Temeniške in Mirenske doline, kar na letni ravni pomeni od 3 do 4 tisoč udeležencev. Poslanstvo te izobraževalne ustanove skozi leta ostaja enako. Mislim, da je pomembno, da se ljudje zavedamo, da se moramo ves čas učiti ali na naših inštitucijah ali pa skozi druge medije, da sledimo novostim, da ne zaspimo. Življenjska doba se veča, se podaljšuje, delovna doba se podaljšuje in slediti je treba vsem trendom. Center se je skozi leta spreminjal, razvili so vrsto izobraževalnih programov, od formalnih za pridobitev izobrazbe do strokovnih usposabljanj in tistih za osebno rast ali prosti čas. Izrednega pomena je tudi razvojna dejavnost. Med drugim so izredno ponosni na to, da je dejansko bil center vključen eden izmed treh v Sloveniji, ko je dejansko začel še študijem nadaljavom z eno najsodobnejših inovativnih metod na področju izobraževanja.
Že 30 let ekonomske predmete na CIK-u uči Jožica Strmole. Spomnim se obdobja, ko so bile generacije ogromne, ko se je izobraževalo zelo veliko ljudi, ki so imeli osnovno poklicno izobrazbo, pa so delali na delovnih mestih, kjer se je zahtevala srednja izobrazba. Sedaj je drugače, saj se večina šolarjev odloči za nadaljnje šolanje na srednjih šolah, zato je tudi slušateljev manj, pojasnjuje. V okviru praznovanja so pripravili tudi okroglo mizo o vseživljenjskem učenju, na kateri je bilo slišati, kako je CIK pomemben za okolje. Skrbi za to dodatno usposabljanje različnih skupin, pozna to lokalno okolje in verjam, da bo v prihodnje še bolj skrbela za usposabljanje za tiste poklice, morda ki smo jih v okviru rednega izobraževanja spregledali. Ob tej priložnosti so izdali tudi zbornik. Vse življenje se učimo, vprašanje pa je, koliko se naučimo. Preživite lep večer tudi v družbi vašega kanala.